Zdravo, Anja Horvat je Romel iz Fenomeninga konteksta. Danes imamo v gostih profesorja iz Filozofske fakultete, dr. Jože Vogrinec, sociolog kulture in medijev. In bova nekako govorila o konstruiranju realnosti in sicer v odnosu do tega, kako z namenom, da bi nekako uspel ohraniti neko kritično razmišljanje glede na to vedenje, ne, ki ga bova danes. Zdaj, vi ste se pač tudi že ukvarjali, ne, kakor sem videla v tem članku za Bienale, samo konstrukcijo, medijsko konstrukcijo realnosti. Kako, mogoče če za gledalce mečkan rečeva na kratko, kako vi gledate oziroma kaj ste razbrali, kako mediji, vsi, večina že vemo, ne, da pač mediji na nek način skonstruirajo za svojo reportažo svojo realnost, ampak kaj ste vi, kako ste vi razmišljali na to temo? Glejte, nekoč so pač ljudje gledali na te stvari bolj preproste, iz preprostega razloga, ker je edini tisti register, edini kod, skozi katerega so stvari opisovali, je bila beseda. Vse eno, ali govorjena, ali pisana. Preden smo dobili najprej radio, potem seveda televizijo, danes pa imamo sta celo vrsto audiovizualnih medijev, ki preprosto postavljajo po eni strani večjo zahtevnost pred mediji sam, ne, da mi sploh verjamemo temu, da je nekdo bil priča nečemu, kar se je zgodilo. Ne. Na drugi strani se pa zaradi tega, ker poznamo toliko različnih medijev, ki vendarle vsak malo na različen način to realnost prikazujejo, se tudi ljudje vedno bolj zavedamo, da so to različne možne konstrukcije. Tako da je pravzaprav, bi rekel, na nek način temeljno vprašanje, ki si ga lahko tukaj postavi teorija, to filozofsko vprašanje, ali torej sploh obstaja nek realen dogodek, ne, ki je skupen vsem, recimo, oblikam, v katerih je mogoče o njem poročati, ali obstaja samo konstrukcija, kajti če obstaja samo konstrukcija, ne, potem ne moremo reči, da je ena vredna več kot druge in potem se zgubi dimenzija resničnosti. Če se pa dimenzija resničnosti skupaj z realnostjo zgubi nekako, ne, pa to ni zelo fin občutek, s katerim se bi dalo lepo živeti, ker pomeni, veljala bo tista konstrukcija realnosti, ki je pač se z največjo močjo ali pa agresivnostjo uveljavila. In kako vi, ko to veste, pa se recimo pač razmišljate o teh stvarih, kako vi gledate recimo na novice oziroma na poročila, na stvari, ki jih vidite v medijih? Glejte, če bi pogledali, kako so se pred davnimi časi v antiki poskušali znajti v tej zadevi, so preprosto, bi rekel, dali prednost tistim pričam, za katere so verjeli, ne, da so zares pri dogodku bili zraven. Zdaj, pazite, tukaj iz tega se naučimo to, da vedno gre za to, da publika, ne, mora bazično imeti to verovanje v resnicoljubnost svojih medijev. Ne, da brez tega kratko in malo ne gre. Ne, in da pač morajo biti na drugi strani tisti, ki delajo novice, morajo tudi za svojo prvo, bi rekel, etično načelo postaviti, a ne, da je treba pač govoriti resnico. In ko so pač tehnologije napredovale, se ta zadeva izpopolni v tem smislu, da imate več, bi rekel, jaz stopen, ne, ko gradimo recimo nek tak konstrukt, kjer lahko pride do nesporazumov ali pa do tistega, čemer bi rekel, laž. Ne? Prva leta, ki je se običajno sprejela, je preprosto ta. Ne? Na svetu se ves čas nekaj dogaja. Ne? Mi še se svojo najbolj osnovno pozornostjo izbiramo ene stvari, ki jih iz tega izločimo, pa rečemo, to je za nas pomembno, ne? In druge, ki jih moramo odmisliti. In tukaj vedno je seveda filter, kaj je pomembno. Ne? In to, in ko smo pri tem filtru, ne, seveda smo že tudi pri družbenih razlikah in različnih interesih. In osnovni filter je danes pravzaprav to, da za večino tistega, kar mi recimo ali na internetu, ali v katerem koli drugem mediju
recimo kliknemo, pa rečemo, zelo pa ni se pogledali, tukaj vlada monopol. Velika večina tistega, kar se zgodi daleč od nas, nekje v svetu, vam pravzaprav pridobiva neka agencija, ki ima monopol tukaj že 100-150 let. Ne. Bazično imate dve, eno angliško, eno ameriško, ne, in druge so vse bistveno manjše. In one nam danes pravzaprav prek satelitov pa kablov pošiljajo neko že v sliko in besedo pretvorjeno verzijo realnosti. Se pravi, tukaj imate to bazično ločnico tistega, za kar bomo zvedeli, da se je zgodilo, in tistega, kar, o čemer ne bomo zvedeli, da se je zgodilo. Res je, da imate poleg tega tudi mrežo alternativnih medijev, ne, in da internet dejansko omogoča danes nastajanje takih alternativnih mrež, ne, ampak da niso dominantne, da so alternativne, vemo prav potem, a ne, da mi bomo vsi naj prišli pogledati na te velike medije, kaj se je zgodilo, in šele čem ne verjamemo, ne, bomo se vprašali, kje pa lahko dobim kontrainformacijo. Ne. To je prva, bi rekel, prva plast, ne, konstrukcije. Druga plast, potem, ko ste že v nekem mediju, recimo, ne vem, časopisu, o televiziji, in ko ste se že odločili, kaj boste, o čem boste recimo opisali, govorili, kaj boste pokazali, ne, imate pa neko drugo plast, se pravi, kako to napravimo. In to pomeni, da v bistvu ni neke blazne razlike danes, kar se tiče resnice, glede na to, da je internet, da je več posameznikov, ki imajo dostop do tega kanala, da delijo, še vedno je na nek način zelo podoben, kakor je bilo, še vedno je monopol. Ja, ja, in tudi gre za to, pogledajte, eno so tiste informacije, ki jih ljudje rabimo kot specialisti za nekaj. Ne. Tudi lahko mi danes sorazmerno lahko na internetu, če se dovolj potrudimo, dobimo informacije, ki so, ne bom rekel, so bolj zanesljive kot druge, ampak kjer mi o stvari dovolj vemo, da lahko sami presojamo, kaj je res ali kaj ni. Ne. Problem je v tem, da mi dobimo neskončno količino informacij o stvari, ki so za nas ne vemo. Morda bodo pomembne, morda ne bojo. Ne? Pa ne bo to borza, ne bodo, ne vem, vojne, ne, ne bo, ne vem, gospodarska kriza. In tukaj preprosto rabimo nekoga drugega, da nas prepriča, kaj je pomembno. In tukaj seveda spet igra to vlogo, ne, na podlagi česa mi verjamemo nekomu drugemu. A zato, ker uporablja tak jezik kot mi, a zaradi tega, ko zgleda tako kot mi. Vseeno obstaja, bi rekel, ta tehnološka razlika pomembna med mediji, da če imate vi poročilo, ki je samo verbalno, ne, bomo ljudje pač verjeli manj, kot če gre za tak medij, za katerega bi rekli, da mu uspe to, da nekako bi rekel en košček realnosti odkrhne, tako kot če objavo, ko grizneš od samega dogajanja, se pravi fotografija bazično, ne, zvočni posnetek na radiju, predvsem pa audiovizualni posnetek danes, bodi si na televiziji, bodi si kateremkoli drugem audiovizualnem mediju. Ne? Bolj prepriča, ne? Ja, bolj prepriča. Vedeti pa seveda moramo, to so še vedno konstrukti, celo več. Ne? Ta stara ideja, ko vam rečejo, ena slika vam pove več kot tisoč drugih besed, ne? In ki zgleda, da s tem pravzaprav se nič dajo besede, moramo vendarle se zavedati, da to geslo pravi, ena slika vam pove več. Se pravi, sliki se pravzaprav prepisuje neka vrednost, ki je diskurzivna, ne, ki je sama na sebi govorna. In to je povsem pravilno, zakaj pogledate. Vi vidite recimo na neki sliki video, recimo posnetku, vidite trupla. Kaj ste vi pravzaprav v resnici videli? Tega ne veste, dokler vam komentar teh trupel ne razglasi, bodi si za teroriste, bodi si, če vzamem drugo skrajnost, ne, da reče, to so pa borci, ki so padli za našo svobodo. In seveda leta velja dvoje. Prvič, da bomo v primeru enega ali pa drugega komentarja popolnoma drugače reagirali na isto sliko. Ne, in drugič, da je se sliko mogoče lagati. Samo v drug besedni kontekst jo morate dati. Kontekst, ne, je
kralj. Brala sem v tem članku, da ste tudi omenjali, kako novinarji dejansko ponotranjajo ta pravila. A lahko še o tem poveva? Ja, lejte, meni je padlo tako to vprašanje, ne, kako se pa praktično potem novinarji odločijo, naprimer, katera novica je pomembna ali ne. Ker od tega je odvisno, da bomo mi bazično za en dogodek sploh izvedeli ali ne bomo. To je zanimivo vprašanje, ja. In novinarji učijo potem po nekih učbenikih, ki se pravzaprav potem sklicujejo na novinarje same. Rečejo, novinarji delajo pa tako in tako in potem vam povejo v glavnem banalnosti, ki so tega tipa, če se je nekaj dogajalo bolj pomembni ljudem, je bolj pomembno, če se je nekaj dogajalo v bližini tistega kraja, kjer živi vaša publika, potem je to zanje bolj pomembno. Ja, seveda, ampak kako se mi znotraj tega vendarle odločamo? In vidimo pravzaprav, da se to dogaja po nekih rutinah, ne? Po nekih principih vrednotenja, ki se jih naučijo mladi novinarji tako, da opazujejo svoje starejše kolege in verjetno so njihovi starejši kolegi tudi tako naredili. In ti pač vidiš, če ti tvoje, ko prideš na novo, če ti kot novinca ali novinka, če ti urednica ali urednik meče ven tvoje stvari, ne, se malo pozanimaš, pa greš pogledat, kaj pa on pričakuje, da narediš, se pravi, ponotranjiti moraš njegova lastna merila pomembnosti, ne. Hkrati je pa, lejte, to udobno, tega ni treba pojasnjevati potem in tendenca seveda je, da pač na ta način vsaj mainstream mediji, da poročajo stvarih tako, da so v grobem, ne, všeč tistim, ki so nosilci politične moči, tistim, ki jih pač recimo politika in kapital postavljata na lestvici pomembnosti najvišje. In potem pač avtori raznih učbenikov se pozanimajo in se v bistvu ne ve... Ja, oni opisujejo kot pač prakso novinarjev, novinarji pa opisujejo opis prakse novinarjev, kot da je to neka objektivna vednost. Ne? Ni. Ne? In mislim, da pač največ, kar bi lahko za kritično novinarstvo naredili, in da je to prva točka pravzaprav je ta, da si postaviš druga merila. Ne? Da si medij postavi lastno agendo in to pomeni, lejte, med drugim tudi to, da se vprašate, kakšne pa ima recimo tudi osebne, zasebne, intimne probleme naš poslušalec, bralec, gledalec, ali so ti problemi taki, da v resnici jih sam ne more rešiti, se pravi, da je potrebna neka širša družbena akcija ali pa intervencija ali pa preprosto zavedanje drugih, da ta problem obstaja. Na ta način pravzaprav se delajo kritične agende, ki spravijo v zavest ljudi nek in naredijo iz nečesa, kar bi bil sicer osebni problem, skupni problem. In posebej danes pomembno to zaradi tega, ker komercialni mediji naslavljajo potencialne potrošnike svojih oglasov. Ne? Se pravi, tisti, ki so socialno izključeni, so tudi medijsko izključeni zaradi tega, ker jih pač oglaševalci ne prepoznavajo kot naslovnike svojih vsebin. In oni so dejansko torej tudi medijsko deprivilegirani in je pomembna naloga medijev, da ustvarjajo take agende, ki sploh recimo ljudi, ki so zapostavljeni, jim prečdajo besedo, jih naredijo vidne, ne, in pokažejo realnost tudi skozi tisto perspektivo, ki je zanje bistvena. Mi imamo danes toliko medijev, da je pravzaprav ključna stvar to, kako upoštevati, da obstajajo te perspektive, ki so zapostavljene, in da se vprašamo, kako lahko mi drugi, ki tega problema nimamo, ne, postanemo za ta problem občutljivi, ker pač družba, ki ne napravi problemov skupnih in jih v tem pozitivnem pomenu besede napravi za politične probleme, jih pometa pod preprogo in se bo z njimi znašla v obliki, ne vem, nasilja, družbene patologije raznih vrst, ne, od samomorov do
do recimo odvisnosti do, od tableta, do česa tretjega. Nekje vsem butnejo ven. Ja. Zanimivo mi je bilo, ker sem videla tudi ta vaš predavanje na temo veganstva, pa brala članek o teorijah zarote. Me je prešinal, da je zanimivo, kako lahko razmišljate o stvareh na način, da se dejansko ne opredelite, da jih res v bistvu gledate iz vseh zornih kotov, kaj bi svetali, kako lahko tudi drugi mogoče to naredijo, ker se mi zdi, da čist prevečkrat se v nekih debatah neki konflikti butnejo, ko se dva recimo vsak svojim mnenjem, a ne, vsak zagovarja svojega. Kako odpreti ta svoj um, ne, mogoče v tem kakšen... Lejte, jaz mislim, da je pač vedno je tisto, za kar mislim, da se v sodobnem času moramo prizadevati to, da se vprašaš, kako svet vidi še nekdo drug, ne samo jaz. Zlasti tiste probleme, ki vemo nekako intuitivno, ne, da jih drugi tudi imajo, pa vidimo, da jih, ne vem, doživlja drugače kot mi. In tudi drug aspekt je, ne, jaz če primerjam, recimo, kaj piše ta isti teden, naprimer Mladina in Reporter, bom zelo hitro opazil, da se zdijo pisce Mladine absolutno bistvene neke reči, ki jih novina Reporterja ne bo opazil in obratno. Se pravi, mi živimo vedno bolj v tem svetu informacij, drug mimo drugega. Ne? Sej je to lepo, a ne, da vsak lahko živi po svoje. Ampak mi se moramo zavedati, da živimo v skupnem svetu in nebačene stvari moramo razrešiti tako, da bomo lahko živeli, ne, pa se povezovali vsak po svoje. Ne. In zato se mi zdi pač ključna zadeva dejansko nekako, bi rekel, gojiti načine mišljenja ali pa take izkušnje, s pomočjo katerih lahko nekako od zunaj pogledamo na svojo lastno izkušnjo. Ne. Kako bi jo videl nekdo drug. Ne. Načinov, kako to naredimo, je več. Ne. Eden, ki je meni zanimiv, vedno je bil ta, da pač si rečem, kot sociologa me morajo zanimati tudi drugačne družbe v času in prostoru, da se zavem, v čem je sploh recimo posebnost moje družbe. Ne? Ker so veliko, kar recimo nesporazumi med kulturami, izhaja iz tega, da pač vendar ene stvari, ki so nam kot problemi skupne, jih rešujemo na zelo različne načine. Recimo, en temeljni problem, recimo, muslimanov v zahodnem svetu je ta, da v Evropi smo napravili nekako pred nekaj 100 leti religijo za osebno zadevo, ne, ki jo mi gojimo doma zasebno, ne, ampak ko pa pridemo skupaj, se pa vedemo enako ali približno enako, ne glede na to svoje zasebno verovanje. Medtem, ko je pač islam dolgo časa živel v nekem takem svetu, da je dopuščal veliko bolj kot Evropa pravzaprav svobodo tudi drugim religijam, ampak znotraj njihovega zaprtega sveta, iz katerega niso mogli ven. Ne? Medtem, ko v musliman pravzaprav v svojem tradicionalnem svetu izkazuje svojo versko pripadnost vedno in povsod. Ne? Ko pride čas, da moliš, moliš kjerkoli. In mislim, da je to en tak nesporazum, ki je pravzaprav veliko bolj zadeva to, da smo prevzeli kot samoumevne neke življenjske navade, zaradi katerih moramo pa cel dan preživeti na nek določen način. Si moramo celo svoje, bi rekel, ritm vsakdanjega življenja, ne, poteka drugače, recimo, je potekal na tradicionalnem vzhodu kot na zahodu. In takih zadev ni mogoče zelo na enostaven način rešiti. Je pa, a veste, čim se jih pa zaveste, pač imate, ne vem, neko bazo za to, da se vprašate, kaj bomo pa zdaj napravili. Ali ne vztrajamo, da ljudje svojo religijo v zasebnosti gojijo, ne? Ali kaj drugega napravimo. Ne? Ampak na vse zadnje lete, če greste v Iran, ne, pa ste ženska, bodo vas zahtevali, da imate ruto. Ja. Ne? In ne vem, zakaj bi tu morala biti Evropa bistveno bolj tolerantna, ne, pa pač reči, ne, vi pa tukaj lahko ste, ne vem, popolnoma zakriti, ali karkoli. To ne gre v kontekst te naše civilizacije.
To pomeni, da bi se razumeli, verjetno veliko pa zvrtu, pogovarjati se, spoznavati. Tudi, treba je predvsem poskusiti videti, zakaj drugi ravnajo drugače kot mi. In videti pač celoten kontekst, zaradi tega tako ravnajo, pa videti, ali lahko te kontekste mi približamo. To pomeni, kar ste vmes rekel, da če želimo v bistvu kritično razmišljati, oziroma če želimo, da bi lahko razumeli oziroma ocenili, kdo, katera konstrukcija je bolj resnična, ne? Na nek način je zelo pomembno, da tudi naše znanje verjetno večamo. Ne? Ja. Zdaj, da se naravno sprejemamo, da so te konstrukcije lahko različne, pa da zaradi tega niso nujno slabe, ali pa da je vsaka resnična do določene mere, ne, v določenih pogledih, na svoj način. Mislim, da je to pač pomembna izkušnja sodobnosti, biti sposoben perspektivo drugega upoštevati. No, pa še to mogoče tako me zanima, kako loviti ravnotežje med to potrebo, da se prilagodimo, pa hkrati pač zanašanjem na neko lastno pamet, lastno razmišljanje. Kako se znotraj tega ujeti? Ne? Ker človek ima težno, da se prilagodi in pol včasih mogoče nekako ne razmišlja kritično. Ne? Zdaj, imate neko obdobje in to je mladost, ne? Ko se nam zdi v nekem trenutku, da moramo vse delati drugače kot naše starše. Potem se te zadeve nekoliko umirijo, ne? Ker nas pač starejši, ko smo bolj nas naše izkušnje, približujejo izkušnjem, kakršne so. Ja. Recimo, kakršne starejše generacije tudi imela. Mislim, da je ena tendenca v sodobnem svetu, ki mi ni prav nič všeč, bom rekel, in to je tale, lejte, ki je čist potrošniško naravnana in pravi, ne, če imaš nek problem, ne, najdi nekoga, ki se na to spozna in ti ne on svetuje. Ne. Pri zadevah, ki se tičejo, bi rekel, čisto osebne avtonomije, ne, kako naj ravnam etično, ne. Naprimer, ne vem, ali ne pustim svojo punco, ali ne z njo naprej živim. Prostite, to so odločitve, ki jih mora sam sprejeti in mora imeti etične razloge za to, ki jih sprejema on in sprejema njegov partner. Tukaj nam noben ekspert ne more pomagati. Ta pretirano zanašanje na eksperte, na strokovnjake, dela ljudi zelo nesamostojne. In jaz mislim, da je precej kriva v Sloveniji ena specifična slovenska varianta permisivne vzgoje, ki tisti hip, ko otroku nekaj ne gre, poskuša najti nekega eksperta, ki bo pa zdaj te zadeve porihtal, ali na drugi strani, da prepričujemo otroka, se ni nič narobe, ti si zlat, vse v redu. Ne? Ne, lejte, treba je preprosto priznati, motimo se, naredi se zadevo narobe, nič hudega, popravi. Človek mora imeti, treba mu je prezgojiti, mora si dobiti ta občutek zmorem, ampak zmorem ne zaradi tega, ker bi bil pač neka bi rekel, magično in samo po sebi, neodvisna oseba od vseh drugih, ta individualizem je tudi napačen. Spet skrajnost, ne? Moram pač vedno upoštevati tudi druge, ne? Do te mere prilagajanje nujno. Ampak moramo se naučiti tega temeljnega zaupanja vase, ne? Da če se vprašam, kaj je prav, da si bom znal tudi odgovoriti in da bom zmogel moč, da tudi ravnam v skladu s tem, tudi če jih kdaj dobim po glavi. Vsej na napakah se učimo, ne? Ne samo to. Gotovo velja tudi to, ampak gledajte, tudi to v nasprotju s svojo vestjo in prepričanjem ne moreš večno živeti. Ne? To te dela še bolj negotovega ali pa frustriranega, nervoznega. Ne? In te pač navaja na to, da z nekimi umetnimi sredstvi poskušaš reševati to, pa ne bo to, ne vem, tablete ali pa ne vem, neka zatekanje v fantazijo. Ali pa pred televizijo, ali pa na internet, ali pa igrice. Kakršnokoli odvisnost. Super, se mi zdi lep zaključek, da pač krepimo to vero vase, da zmoremo, ne, in da smo tolerantni in da razmišljamo kritično.
Najlepša hvala. Prosim. Vas pa vabim, da še vi pokomentirate, kako vi gojite to kritično distanco oziroma kako gledate na sedanje medijske konstrukte. Hvala. Jaz bi se kar nazaj šla, še malo na filozofski faks. Te teme so mi res super. So mi pol starši rekli, da filozofi so vsi malo zmešani. Kako hudo ni, ampak kakšne odnese.